Tako, drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Spletni mediji sobotainfo.com, mariborinfo.com in ptujinfo.com v sodelovanju z Ministrstvom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano pripravljamo javno konferenco na temo lokalno gastronomijo. Zato z veseljem pozdravljam tudi naše štiri goste. Z nami so Jože Podgoršek, državni sekretar na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Ja, dober dan. Gorazd Kozbek, Kozbek iz oljarne. Kozbek. Lep pozdrav. Mojca Polak iz Višje strokovne šole za gostinstvo in turizem Maribor. Ter Mateuš Kadiš iz Panonske vasi. Lep pozdrav. Pa začnimo kar z vami, gospod Podgoršek. Koliko je kulinarična pestrost pomembna za sam turizem in da se nekdo tudi zaradi tega odloči za obisk Slovenije? Ja, lep pozdrav še enkrat vsem gledalcem. Nedvomno je kulinarična pestrost ena od izjemno pomembnih odločitev tudi turistov za to, da gredo v neko kulinarično oziroma neko turistično destinacijo. Tega se zavedamo tudi na našem kmetijskem ministrstvu in zato želimo tudi preko različnih finančnih ukrepov pospešiti tudi predelavo, tudi trženje teh naših produktov slovenskega kmetijstva ali podeželja. Naj omenim, da je ravno v tem trenutku odprt tudi javni razpis za ukrepe, za sofinanciranje ukrepov, za predelavo in razvoj nekmetijskih dejavnosti na kmetijah, torej tudi kmečki turizmi so tukaj vključeni. Na razpolago je 15 milijonov evrov za ta ukrep in računamo, da bomo tudi s takšnimi ukrepi pomagali pri razvoju gastronomije v slovenskem prostoru in povezavi gastronomije s turizmom v slovenskem prostoru. Se upravičujem. Zdaj, dejstvo je, da se v Sloveniji zelo radi vsi pohvalimo z urejeno krajino, z vzdrževano krajino. Še vedno smo v svetu prepoznani kot zelena destinacija in tukaj je prav, da omenimo, da so ravno kmetijska gospodarstva tista, ki to krajino vzdržujejo, torej ki kosijo, ki urejajo tudi hribovita, gorska območja, območja z omejenimi dejavniki. Tudi gozdarstvo prispeva pomemben del k temu, da ohranjamo to zeleno destinacijo v Sloveniji in zato menimo tudi na drugi strani, da je prav, da tudi turistični, hotelski ali pa celotni horeka sistem na nek način da priložnost temu slovenskemu podeželju in kupuje pridelke slovenskega podeželja. Zakaj se nam zdi to tako zelo pomembno? Ja, zato, ker če ne bomo kupovali hrane iz teh slovenskih podeželskih središč, kmetijskih središč, potem se bodo ta središča slej ko prej zapustila, ljudje bodo opustili kmetovanje in ob tem se nam bo ta naša lepa krajina zagotovo začela zaraščati. In to ne glede na to, kakšne ukrepe bo tudi naše ministrstvo izvajalo za preprečevanje zaraščanja, pa že sedaj jih izvajamo v zelo intenzivnem obsegu, še povečujemo sredstvo v ta namen, pa vendarle, temu prostoru bo treba na koncu dati tudi tržno priložnost. In zato tukaj na nek način pozivamo celoten turistični sistem, gostinski sistem, hotelski, da dajo priložnost slovenskemu podeželju in da uporabljajo njihovo hrano. Dejstvo je, da v teh dneh, v teh tednih, od začetka letošnjega leta, ko smo vsi v nekem krču zaradi korona krize, ugotavljamo, da je tudi razpršeni turizem izjemnega pomena in da Slovenija tukaj ima izjemne priložnosti, ker imamo razen nekaj res turističnih središč, predvsem razvoj turizma praktično nastavljen na razpršeni turizem. In tudi tukaj pa je priložnost in zelo pozdravljamo odločitev Slovencev, ki zelo intenzivno koristijo bone, ki jih v tem trenutku imamo, ravno za te razpršene destinacije. Torej, za kmečke turizme in druge stvari, zato menimo, no, da s temi aktivnostmi vendar lahko skupaj, vsi skupaj poskrbimo za to, da bo Slovenija tudi za naslednje rodove ostala lepa, zelena, ohranjena, poseljena destinacija, zanimiva za celoten turizem in z vrhunsko kulinariko.
Vprašanje se daj nekako za ostale tri goste, pa najprej gospa Polak, katera država bi lahko bila Sloveniji vzor na področju povezovanja gastronomije in turizma? Očitno imamo manjše težave, ničesar vas ne slišimo, a zdaj bo boljše, očitno. Zagotovo ni treba iti daleč. Samo če zmejo pokukamo, ne, sosedstvih dejansko pregleda in znajde v vseh plasteh gastronomije. Avstrija v bistvu zelo načrtno nagovarja kulinarične goste, goste, ki prihajajo v Avstrijo, predvsem zaradi te izkušnje doživeti državo skozi vse čute, še posebej okus. In zdi se mi, da imamo tukaj lahko resnično eno ogledalo, ki nam lahko pomaga pri tem, da bomo sami postali podobni. Gre pa zadeva tudi v Sloveniji hitro naprej, če pogledamo, imamo danes že skoraj da 12 korektivnih blagovnih znamk, ki podpirajo filozofijo lokalne oskrbe in lokalne gastronomije. Vse to se dejansko prepleta tudi z vsemi ostalimi deležniki v okolju. Imamo pa Slovenci to srečo, da imamo zelo zdrav in zelo spoštljiv odnos do samooskrbe. Poglejte malo okoli nas, dejansko ni hiše, ni več novogradnje, ki ne bi imela vsaj ene, dveh visokih gred in ta samooskrba nam je v krvi in zdi se mi, da ima turist, ko pride k nam, popolnoma drugačen pogled do kulinarike, že s tem, ko vidi, kakšen odnos imamo do vzgoje in pridelave. Očitno nam je nekaj prekinilo. Gospod Kadiš, vaše mnenje? Ja, moje mnenje je tako, da naredimo kar svoj avtohtoni način. Slovenci smo zelo iznajdljivi in mislim, da bi našli tudi svoj sistem tega. Recimo mi v Panonski vasi smo sicer zelo težko kupili pol hektara kmetijskega kmetijstva, zemljišča, na katerem smo naredili vrt in tu pridelujemo. Zelo zadovoljni so gostje, ko pogledajo, od kje prinesemo to. Mi celo se oglašujemo, ne nič kilometrov, kot je bilo včasih prehrambena veriga, pač pa pravimo nič metrov, ker imamo kar 3 metre od kuhne tudi ta vrt. Ne. In moram reči, da turisti so zelo zadovoljni. Gledajo, kako ga obdelujemo, gledamo, kako pripravljamo za njih prehrano in mislim, v bodoče bojo tudi sodelovali torej tem procesu. Tako da mislim, da pač najboljše, če vsak naredi nek svojo zgodbo, ki v kateri se vidi, v kateri zgodbi vidi en smisel te samooskrbe. Ne? Gospod Kozbek, vaše mnenje? Zdaj, glede tega vprašanja, za katera država bi bila vzor Slovenije, če se ne motim, ne? V bistvu vsaka po svoje je lahko, zato ker se, bom rekel, vsaka država, vsak narod po svoje razlikuje in ne rečem, da bi zdaj nekdo mogel biti nam vzor, lahko se po katerih kaj povzamemo, ampak smo pa sami dovolj iznajdljivi, unikatni, posebni, tako da jaz mislim, da nekega vzora niti ne rabimo, ampak se moramo samo vsi skupaj bolj zavedati, kaj vse imamo, kaj se pri nas skriva in to tudi na pravilen način obiskovalcem, turistom ponuditi. Tako da jaz mislim, da nekega vzora mora niti ne rabimo. Pa ostanimo kar pri vas, gospod Kocbek. Kakšen je pomen vloge lastne pridelave živil? Kaj lahko recimo povemo o zaščitenih živilih, torej lokalnih sestavinah, kako jih nekako ukomponirati v ponudbo, kako pomembne so te metode pridelave? Vse to je zelo pomembno in ima v zadnjih letnih vedno večji pomen. Jaz recimo, če izhajam iz svojega posla, se pravi pridelave bučnega olja, mi seveda svojih buč nimamo, ker je treba kolobariti in pač svojih polj nimamo, imamo samo predelavo.
Imamo pa v ta namen svoj krog pridelovalcev, lokalnih seveda, in jaz vedno že leta in leta zagovarjam, da je treba se tudi s semenom samo oskrbovati, ne, kar se v bistvu vedno manj dela, vedno lažje je kupiti seme, ampak s tem namenom si pač odvisen od, od zadruge oziroma pač od nekoga, ki prodaja semena za sajenje. Cel proces, se pravi, od samega sajenja, predelave, pridelave, predelave in potem tudi različnih zaščit, sestavin in tako naprej, to je vedno bolj pomembno pri vseh potrošnikih, ker želijo vedeti, iz kje je to prišlo, iz če se je narejeno, kako je narejeno. Se pravi, vsaka stvar, ali je to izdelek, ali je to neka, neko doživetje, mora imeti zgodbo. Ljudje želijo to slišati in seveda to potem čisto drugače dojemajo in vse te stvari so v zadnjih letih vedno, vedno bolj pomembne. Gospod Kadiš, morda vaše mnenje, kako pri vas nekako ukomponirate te zadeve v vašo ponudbo? Kako se prepletata ti dve stvari? Jaz sem zelo, zelo zadovoljen, da je bil ukrep za mlade prevzemnike kmetij, ker smo z okrog 15-imi, 14-ih imamo pravzaprav dobaviteljev z ekoloških, z biokmetij, v glavnem nam dobavljajo lokalno hrano, ki jo smo se organizirali, da je to tudi prodajemo in strežemo pri naših obrokih, pri zajtrki gostov. In zajtrki, bom rekel, te gostje so zelo zadovoljni s tem. Ponujemo jim v sistemu, da lahko to poskusijo pri zajtrku, ki je postrežen za njih. Ne? In to lahko tudi v naši trgovinici kupijo. Zelo sem pa zadovoljen za te mlade prevzemnike, ker pred leti, ki sem imel izkušnjo z dobavo, bom rekel, s kmeti, je bilo še dosti tak malo podomače. Ne? Danes pa so te kmetje res organizirani, res imajo zelo dobre dokumentacije porihtano, imajo sledenje, imajo vse urejeno, tako da smo zelo zadovoljni, kar se tiče z njimi. Če smo mi zadovoljni, ko jim to nudimo, so zadovoljni tudi gostje, ko to uporabljajo. Tako da zelo imamo organizirano, zelo dobro organizirano lokalno verigo, ki nam dobavlja in pravim, zadovoljstvo sploh prekmurjo seveda, ko vsak gost že pride s tem namenom oziroma v glavi z svojim mišljenjem, da je v prekmurju jasno vse domače, vse tu pridelano, to pri nas tudi dobi. Pravim tako, da imam dobre izkušnje s tem. Ne? Naslednje vprašanje za gospoda Podgorška in gospod Polak, pa najprej gospod Podgoršek. Kako pomembno bo nekako, kako pomembno je za turista, da ve, kako je bila ta hrana pridelana, morda tudi iz vidika tega zelenega dogovora, ki bo temelj vseh evropskih politik v politiku naslednjih desetletjih? Ja, zagotovo, da bom odgovarjal kot turist. Zame osebno je zelo pomembno, da na nek način vem, od kje hrana prihaja na krožnike in zato naj omenim res primer dobre prakse pred enimi dvemi leti na slovenski obali. Pri vhodu v eno restauracijo je imela ta restauracija na tabli napisano, čigavo je mleko, čigavi so siri, čigavi je kruh, ki ga strežejo v tisti restauraciji, čigavo je meso in ribe in tako naprej. In moram biti res vesel, da so najmenili te prakse postavljati v tem slovenskem prostoru. Zdaj, vse zagotovo tukaj sledimo nekako neki ideji, ki se je razvila v Avstriji. Vse vemo, če gremo v Avstrijo, bodi si na smučanje ali tudi sedaj v neke kmečke turizme, praktično vemo za vsako sestavino, od kje prihaja in praviloma so te sestavine lokalnega značaja. To pomeni, da potrošniki, svetovni potrošniki želijo vedeti in želijo predvsem poskušati lokalne zadeve. Tudi sam osebno, ko grem nekam na dopust, želim test preizkušati hrano iz njihovega lokalnega okolja, ker bodimo iskreni, v restauracijah hitre prehrane jemo po celem svetu praktično enako hrano in ni dodana vrednost. Tukaj pa je. Naj menim še, predhodniki so že omenili tudi pomen semena, na domačega semena. Tudi zaradi tega se je naše ministrstvo skupaj z ministrstvom za finance in potem tudi na koncu sklepom vlade dogovorilo,
za ob prodaji semenarne, kar je pač prodana tujemu lastniku, da vendarle ta ptujski del, semenarski del, ohranimo v slovenskih rokah. In v tem trenutku že tečejo tudi intenzivno razgovori z potencialnimi upravljavci tega dela, da bomo vendarle lahko imeli tudi to bazo semen v slovenskih rokah. Torej, prihodnost ali tudi v končni fazi je ohranjenost Slovenije kot turistične destinacije, kot destinacije, ki se navezuje na Evropski zeleni dogovor, na nove resolucije od vil do vilic, na resolucijo, ki govori o biodiverziteti, se na nek način, a pa nekaj odgovor na ta vprašanja smo povzeli tudi že v naši nacionalni resoluciji, naša hrana podeželje na ravni viri od leta 2021 naprej, ki ga je sprejela tudi vlada in državni zbor. Kar pomeni, da imamo nek tak temeljni zavezujoč dokument, po katerem bomo morali tudi v naslednjem programskem obdobju od 2021 naprej slediti tem dokumentom. Mi naj omenim, da tudi vsi te evropske strategije, ki so že sprejete, tudi ki ste jo vi omenili, nas celotno Evropo naslavljajo k temu, da bomo morali močno zmanjševati vplive kmetijstva na okolje, tako pri rabi antibiotikov, kot pri rabi fitofarmacevtskih sredstev, kot pri povečanju deleža ekološko pridelane hrane v Sloveniji. Vendar je tudi prav, da povemo, da smo v nekaterih, pri nekaterih parametrih, omenim naj samo rabo antibiotikov v Sloveniji že zdaj med 4 evropskimi državami v družbi 3 skandinavskih, torej med tistimi, ki že v tem trenutku uporabljamo bistveno manj antibiotikov, kot jih med drugim tudi sosednje države, predvsem Italija. 9-krat manj na enako enoto prirasta, govorimo zdaj, ne na površino Slovenije, ampak na enoto prirasta in praktično smo to dosegli z enim preprostim ukrepom. Že v tem trenutku dajemo velik podarek na dobrobit živali. In zato, ker se živali, ker niso natlačene v neke mehne prostore, torej ne potrebujejo teh antibiotikov v krmi. In antibiotike rabimo res samo še takrat, ko to drugače ni mogoče, torej pri kravah, ko imamo mastitis, torej ko je treba pozdraviti neko zadevo z antibiotiki in z injekcijami. Torej smo v tem delu zelo dobri in zato si upamo trditi, da potrošniki v Sloveniji jemo odlično hrano in menimo in zato naj se navežem na uvodno misel, menimo, da bi se lahko preko te kvalitete hrane lahko tržil tudi slovenski gastronomski turizem. Je prav, da to na nek način predstavimo tudi slovenskim turistom, oziroma turistom, ki pridejo v tujino, torej tudi tujim turistom, da smo ena od tistih destinacij, ki se zavedamo od tako dobrobiti živali, kot pomena biodiverzitete, smo vendarle res prepoznana kot ena od držav z izjemno biodiverziteto v naravnem okolju in tudi turisti cenijo, kot ena od držav, ki nam je mar za okolje, mimo glede že po zdajšnjih merilih, po parametrih Evropske komisije, že v tem trenutku Slovenija namenja od vseh sredstev za razvoj podeželja praktično polovico teh sredstev za okoljske vsebine, za prilagajanje na podnebne spremembe, za iskanje novih rešitev o podnebnih spremembah, za ohranjanje nature, posameznih mokrišč in tako naprej. Skratka, tukaj res ne rabimo zardevati, tudi ko prihajajo najbolj prestižni gosti v Slovenijo, se lahko s tem pohvalimo in če jim pri tem ponudimo še hrano iz tega okolja, menim, da je to lahko res zmagovita kombinacija in zato bomo tudi preko vseh aktivnosti v naslednjem letu, ko bomo vendarle center gastronomije, celotna Slovenija, letu 2021, sodelovali pri aktivnostih, da bomo tudi preko naših promocijskih aktivnostih, ki bodo povezane tudi z resornim ministrstvom, torej ministrstvom za gospodarstvo, z celotno gastronomijo, z vsemi dogodki o predsedovanju, o obletnici 30-letnice Slovenije, imamo velik pevski dogodek v naslednjem letu v Sloveniji, bomo poskušali točno to poudarjati ves čas, torej hrana iz lokalnega okolja, ki je ohranjeno, ki sledi vsem strategijam Evropske komisije, ki je predeljena z manj antibiotikov, z veliko mero dobrobiti živali, z
manj fitofarmacevtskih sredstev, kot jih uporabljajo v najbolj razvitih kmetijskih državah in tako naprej. Skratka, menimo, da je to prava pot tudi za razvoj slovenskega turizma in s tem tudi slovenskega podeželskega prostora. Hvala, gospa Polak. Vaše mnenje, torej, kako pomembno bo za turista, da ve, kako je bila hrana pridelana? To bo edino, kar bo ostalo dejansko. Če bomo želeli biti posebni, petični, specifični, ponuditi gostom naše najboljše, bo potrebno vztrajati pri tem, da bomo dejansko očistili naše jedilnike vseh smeti in primesi v bistvu globalizacije in vztrajati na filozofiji manj je več. Predvsem pa moramo pri tem začeti sami pri sebi. Ne? Pogosto, na primer, sedim na sestankih, kjer razpravljamo o lokalni gastronomiji, pa mi pogled zanese dejansko na sredino mize, kjer nas čakajo generični piškoti, generični sokovi, generične vode. Začenjati moramo pri sebi, pri vzgoji naših otrok. Ko kupujemo darila za naše goste, se ne naslanjati več na švicarske bombonjere, ampak poiskati darilo pri sosedu, ki izdeluje čokolade, pri sosedu, ki dela čokoladne praline z bučnih semen, v drugi vasi, kjer pridelujejo fantastičen sir, v naslednji vasi, kjer se ukvarjajo z pridelavo vina in ponujati dejansko lokalne pridelke skozi vse veje in plasti našega socialnega življenja. Ker poglejmo samo, kaj delajo najboljši. Ne? Pred slabimi 3 tedni je bila hiša Franko okronana z 2 mišelinkami. Jaz jemljem te mišelinke širše. Koncept mišelink presega samo gostinstvo. Mišelinke so nagrada vsem lokalnim pridelovalcem, ki napajajo gostinske obrate z vsemi pridelki, ker brez njih gastronomija slovenske ne bi bilo in tega se moramo zelo zavedati. In če pogledamo jedilnik Ane Rož, vidimo, da zelo poimensko in zelo natančno opredeli vse lokalne pridelovalce, ki so vpeti v njeno kulinarično filozofijo. In tako turistu ni treba gledati na telefon, na internet, ampak dejansko dobi skozi okuse pri Ani Rož zaznavo celotne regije. In ni na ključje, da je Ana Rož kot svojo zornico predstavila direktorico lokalne sirarne, ker ve, da brez njenih sirov pade desetina njene ponudbe. In zdi se mi, da moramo resnično, se vsi, ki delamo v tej sferi, se globoko pokloniti vsem, ki vztrajajo na tej zemlji slovenski, kajti brez uspešnih lokalnih pridelovalcev bo naša krajina dolgočasna in samotna. In šele takrat, ko bomo nekako razumeli to širšo perspektivo, bomo tudi vedeli, kaj je pomembno in zakaj je pomembno, da vztrajamo pri tem, da kupujemo lokalne pridelke in zakaj bodo turisti to še naprej iskali. Pa ostanimo za trenutek še pri vas. Kako pomembna je nekako za dober okus, pač sama domača hrana, verjetno niso pomembni samo recepti, temveč predtem, kot ste omenili, tudi te kvalitetne surovine, iz katerih se ta obrok konec koncev pripravi. Ja, to je izjemno pomembno. Še bolj pomembno pa danes postaja tudi to, ta perspektiva zero waste-a. Ne? Torej, kako dejansko nagovarjati s svojimi jedmi tudi ekološko osveščene goste, goste, ki želijo dejansko pustiti kar se da mali ekološki odtis dejansko pri svojem turističnem popotovanju. In Slovenci imamo tukaj resnično zelo veliko rešitev. Poglejte samo, na primer, kaj predstavljajo naše koline. Ne? Koline, ki smo se jih še lani sramovali, so v bistvu en fenomenalen zero waste produkt, ki porabi popolnoma vse celotne v bistvu sestavne dele živali. In zdi se mi, da imamo tega kar precej na zalogi. Gora, zdaj imamo danes tukaj Kocbeka, ki je poskušal za zgodbo Guče, resnično nekako se približati tudi tej filozofiji, ne vztraja samo v pridelavi olja, ampak poskuša dejansko vse dele rastline nekako vključiti v svojo zgodbo in zdi se mi, da bomo s tem naredili še več kot samo z tem, da stanamo pri lokalnih produktih. Naš glas mora biti jasen in čist in zavedati se moramo, da moramo puščati našim potomcem, kar se da urejeno in perspektivno krajino. In zato je velika odgovornost tudi na nas gostincih. Ne?
Vse je lepo videti na krožniku, ampak včasih se je treba sprehoditi tudi za gostinskim lokalom in pogledati dejansko, kaj ostaja za nami. In tukaj so rešitve predvsem v preteklosti. Ne? Treba iti korak nazaj, da bomo lahko šli dva koraka naprej. Gospod Kocbek, vaš komentar povedanega. Ja, hvala Mojca, da si omenila tudi našo branžo. Drugače pa, ja, pri nas se že celotno zgodovino ukvarjamo s tem, da porabimo vse oziroma, da ne ostane nič. V naši predelavi je brez odpadka še celo buča, ki ponavadi ostane na njivi zaradi pa velikih količin. Se seveda to se ne more porabiti v kuhinji, gre v zemljo z oranjem in je kot gnojilo naravno, se pravi, je še nekaj pozitivnega učinka na samo okolje. Tako da, ja, treba je pač biti racionalen, pogledati, da se vse porabi in nimam v bistvu kaj dosti več za dodat, kot pa to, kar je rekla Mojca, se pravi, stopiti en korak nazaj, da lahko gremo dva koraka naprej, pogledati, kaj se delalo včasih, kako se je karkoli porablo in to na drugačen način, sodoben način ponuditi skozi produkt ali skozi obrok hrane. Omenili ste sodoben način, gospod Kadiš, ravno to, kako nekako pravilno dozirati in ustvarjati to razmerje med tradicijo in ustvarjalno inovacijo, da nekako eno ne povozi drugega, da eno preveč ne izstopa kot drugo. To je treba biti umetnik, pa dosti prisoten, pa vidiš odziv gostov, pa turistov. Ne? Jaz se ne morem mimo tega, ko mi tako odmeva od dr. Pogačarja, ko pravi vsi Slovenci, vse destinacije, lokalno, tak naprej. Ne? Ko pa poslušamo oglaševanje Slovenije, pa je Bled, Portorož, Postojnska jama, ta naš del, severovzhodni, bi rekel, pa nič. Ne? In če mi hočemo ponujati to, kar ste me vprašali, ne? Biti umetnik v tem ponudbi, ne? Moramo tudi s pomočjo države se oglaševati. Mi sami se ne moramo zunaj oglaševati toliko, koliko bi nas lahko kdo oglaševal. Ne? Drugač pa pravim, to vse, kar zdaj govorimo, ne vem, sledite Avstrijcem, sledimo Kocbeku, se ima dobro sestavljeno pot, pač vsak na svoji branži, ne? Da v tem doprinesemo. Ne? Sledimo, ne vem, Ani Roš, sledimo takim slovenskim biserom, ki že to delajo, ki so dokazali, da je to dobra pot. Ne? In se mi zdi, da je to čisto zadosti. To vse, kar bi mi morali dajati, pa kar ponujamo, ne? So že pred leti, desetletji ponujali naši starši ali dedeki ali kakorkoli, na nek določen način, ki ga mi moramo zdaj posodobiti. In se mi zdi, da imajo to ljudje radi. Ne? Koliko morda na tem trenutku se mora tudi, če vprašam tako, prehrana razlikovati tudi glede recimo na letni čas, v katerem se nahajamo? So krožniki drugačni tudi glede na to, v katerem času smo? Jasno, da po zimi ne moreš kvašeni huborg prodajati, ne? Pa ne moreš po leti fest močne šunke dajati na krožnik. Ne? Tako da temu recimo je jasno to, da je treba pač prilagajati neko ponudbo lokalno tudi vremenskim, bom rekel, časom, ne? Sezonskim. Ne? Tako da tudi na koncu sama dekoracija pri nas recimo je odvisna od sezonskega značaja, če, da ne govorim samo o hrani. Ne? Tako da vse je seveda ukomponirano v eni ponudbi. Ne? Gospod Podgoršek, prej ste že govorili nekaj o promociji turizma, gastronomije, zdaj pa nekako, kakšno pot točno recimo ubrati pri tej promociji gastronomskega turizma, katere so recimo tiste alineje, kateri bi se bilo potrebno držati tako čist direktno? Ja, na to vprašanje vredno ne znam odgovoriti nihče, zato ker pri promocijskih aktivnostih vsi mislimo, da delamo najbolje, ne? Na koncu pa odziv na neko promocijo pokaže, ali smo delali najbolje ali nismo delali najbolje. Zdaj naj omenim, da ni tako nepovezano, da naše ministrstvo izvaja promocijo naše slovenske hrane tudi preko koncepta izbrane kakovosti. Ta koncept izbrane kakovosti s tistim znakom, smejkotom, ne, kot pa rečemo, z napisom Slovenija,
izhaja, da mora biti vsa živila, torej tudi živali, ki na koncu grejo v predelavo, na krožnik, rojena v Sloveniji. Ne? Preko tega dela zagotovo že naslavljamo tudi potrošnikom, da vendarle se poslužujejo in tudi v trgovinah, ne samo v restauracijah, izbirajo hrano iz tega naslova. Vsekakor je prav, da omenimo, da je zelo pomembna promocija, tudi promocija, ki so jo restauracije naredile s pridobitvijo Michelinovih zvezdic. Tukaj mi dovolite, da čestitam 6 restauracijam z zvezdicami in 7 restauracijam, mislim, da, ki so tudi v Michelinovem vodniku v tem trenutku navedene in to je nedvomno velik promocijski, dosega to velik promocijski učinek tudi pri ostalih restauracijah. Zdaj, zelo pomemben je tudi izbor turističnih kmetij, ki jih, kot sem jih že omenil uvodoma, tudi mi z našimi ukrepi sicer podpiramo, da se razvijajo naprej, vendar pa se morajo te turistične kmetije temu primerno tudi same pozicionirati na trgu turizma in gastronomije in ocenjujemo, da gremo na nek način na pravo pot v tem delu. Prav je, da omenimo tudi, prej so vprašali, ne, kaj pomeni letni čas pri pripravi posameznih obrokov. Naj menim, da je sezonsko prehranjevanje zelo velik, zelo pomembno, ko govorimo tudi o samooskrbi. Ker če bomo mi 360 dni na leto iskali ene in enake produkte in jih dajali na krožnik, potem zaradi same lege Slovenije v marsikaterem prehranskem delu ne moremo biti samooskrbni, še posebej, ko govorimo o nekaterih svežih sadjih in sadnih vrstah in o sveži zelenjavi. Paradižnika pač mi po zimi ne, praktično ne moremo predelati oziroma ga predelamo zelo, zelo, zelo omejenih količinah. In zato je ta sezonskost lahko tudi tista, ki je pomembna. Zdaj se vrnemo nazaj na pozni red promocije. Z vidika našega ministrstva, kmetijskega ministrstva, naj omenim, da smo že v tem trenutku tudi v zelo močnih promocijskih aktivnostih. In sicer, kot sem že omenil, smo pomagali pri vključitvi in pa predstavitvi turističnih kmetij v gastronomskem vodiču. Potem zelo jasno podpiramo tudi tako imenovan katalog živil, ki je sicer nastal na zbornici kmetijsko-živilskih podjetij z namenom za predstavitev teh živil za javne prehranske obrate, vendar zelo jasno se kažejo trendi, da se tega kataloga poslužujejo tudi Horeka sistem. Potem jasno se pripravljamo na regionalne posvete slovensko kmetijstvo in gastronomija za leto 2021. Upamo, da nam bo situacija s COVID-om to omogočila, da bomo lahko delali tudi posvete z fizično udeležbo, ker menimo, da so vendarle dosežejo čisto drugačen krog in tudi drugačen pritok informacij kot zgolj e-konference. Jasno je, da se v tem trenutku že pripravljamo na tako imenovan tradicionalni slovenski zajtrk v novembru, kjer še vedno bazira na svoji osnovni ideji, torej jasni predstavitvi slovenske hrane preko 4-5 osnovnih sestavin, med, maslo, mleko, kruh. Skratka, tudi ta zgodba je zdaj v intenzivni pripravi v tem trenutku zopet izvedba bo odvisna od situacije zaradi COVID-a v jesenskem času. Pripravljamo tudi znanstveno monografijo kmetijstvo, gastronomija, turizem. Pripravljajo se brošure, priročniki z navodili tudi za pripravo hrane na teh prehranskih obratih. Tukaj skupaj z upravo za varno hrano vendar ugotavljamo, da je moramo narediti še nekatere korake v smislu zagotavljanja tudi mikrobiološke ustreznosti HACCP sistemov in tako naprej. Pri celotnem sistemu, ne samo Horeka, tudi v celotni trgovski verigi in zato tukaj vlagamo veliko napora, da tisto, kar ponudimo potrošniku, zares zagotavlja visok standard varnosti. Pa vendarle, to naj izgleda, kot da nismo varni. Seveda smo varni, ampak imamo še nekaj izzivov za to, da bi lahko bili še boljši na tem področju. In zato se tukaj z upravo pripravljamo na to reč. Usmerjamo strategijo trženja slovenskega turizma v trajnostni turizem,
Torej, te aktivnosti so na nek način že praktično v izvajanju, oziroma leto 2000, in to v izvajanju za pripravo na leto 2021, ko se bo Slovenija pripravljala kot Slovenija kazala kot gastronomska regija. Naj menim, da vendarle večino prav tistih pravih promocijskih aktivnosti pa teče preko Ministrstva za gospodarstvo, v katerem je seveda celoten slovenski turizem oziroma v njihovi pristojnosti je razvoj in promocija turizma v Republiki Sloveniji. Pa vendarle, ker vemo, da razvoj turizma ni brez tudi razvoja naših kulinaričnih dobrot in s tem povezano tudi ponudbe slovenske hrane, tudi Horeca sistemu, tukaj ne bežimo od te odgovornosti in želimo aktivno sodelovati pri vseh teh nadaljnih aktivnostih. Tako da menimo, da tudi z našo promocijo, ki sicer ni čisto neposredno povezana s samim turizmom, pa vendarle, kot sem navedel nekaj teh promocijskih aktivnosti, menimo, da sledimo tudi nacionalni strategiji razvoja gastronomije in tudi promocije gastronomije v tem prostoru in v tem času, v katerem trenutno smo. Najlepša hvala, gospa Polak. Kako pomembno je nekako izobraževanje mladih gostincev? Ja, zelo, zelo pomembno, še posebej zaradi tega, ker smo dejansko živimo v času, ki je gostinskemu poklicu zelo nenaklonjen. Neka stigma, ki ostaja na tem poklicu, še posebej na poklicu, naprimer natakarja, je kriva, da je dejansko povpraševanje danes po dobrem kadru izjemno. Ne? To ni samo slovenski problem, je globalen problem. Izobraževanje samo pa je pomembno predvsem zato, da da mladim ljudem določeno samozavest, da jih inspiriramo in da jim nakažemo res kakovostno mrežo, ki jih preko praktičnega izobraževanja potem ponese na teren, v gospodarstvo. Zdi se pa mi, da je to izobraževanje v bistvu presega samo srednješolski in višješolski nivo, da moramo o gastronomski vzgoji govoriti že dejansko v vrtcu, v predšolski vzgoji in pa v osnovnošolskih programih, predvsem zaradi tega, ker je hrana tako pomemben del našega življenja. Ne? Prej je gospod Podgoršek omenil slovenski zajtrk. To je en dober način, kako dejansko že otrokom približamo slovenske okuse in kako lahko se naši otroci naučijo dejansko razlikovati kakovosten produkt od generičnega produkta. Na tak način dejansko tudi popolnoma drugače sprejemajo eno kakovost, ki postane en zelo pomemben del našega življenja. Tukaj bi mogoče izpostavila še nekaj takih primerov, ki so lahko način dobre prakse. Poglejte samo na množico kulinaričnih tekmovanj, ki jih implementiramo že v osnovnih šolah, ko se dejansko otroci, ki so stari 10-11 let, med sabo pomerijo v pripravi tradicionalnih slovenskih jedi. To se mi zdi en dober moment, ki je lahko dejansko vsem kasnejšim generacijam v pomoč za to, da postanemo samozavestni, ker danes smo že veliko krat omenili Avstrijo, to nam manjka, ne, ta samozavest. Predvsem, na primer, v severovzhodni Sloveniji pogosto pridelovalci še vedno sklonjeno glavo, na primer, predstavijo nek pridelek, ker se jim zdi minoren, skoraj nepomemben, nevreden, na primer, neke pozornosti. Ne? Za razliko, na primer, od zahodnega dela Slovenije, ko vemo, da bo en kraševec, na primer, svoj pršut predstavo, ne vem, kot sveti gral, ne? Na vzhodu države pa, ne vem, meso iz čebra, kibelflajš, meso iz tunke, še kar ponižno in tako na pol neodločeno postavimo na mizo. Tega si želim v prihodnje, no? Več tega ponosa in več samozavesti, da bomo lahko dosegali tudi tisto ceno, ki se v naši pridelki zaslužijo. Gospod Kocbek, morda na tem mestu, koliko je pomembna sama vzpostavitev nekakih dolgoročnih povezav morda med, oziroma sodelovanja med pridelovalci ter predelovalci hrane in različnimi ponudniki gostinskih storitev?
Absolutno je zelo pomembna, ne? Ker nekako eni brez drugega težko funkcioniramo. Zdaj, če se še vrne malo nazaj, kaj se tiče samega izobraževanja, tako kot je že Mojca povedala, to je zelo, zelo pomembno in tudi mi pri nas skozi leto sprejemamo ogromno obiskovalcev, med katerimi so tudi razni dijaki, študentje, gostinske stroke, ki se pridejo pogledati in okusiti to, kar se pač pri nas dogaja. Mi smo tudi zdaj ravno v največji investiciji in ko bomo končali, bomo tudi lahko nudili še več doživetja in še bolj izobraževali ljudi, kako sploh nastane naš izdelek. Se pravi, da ne samo greš trgovino, vzameš z police steklenico olja, ampak da bojo ljudje tako že zdaj lahko in kasneje še bolj videli in pri tem tudi sodelovali, kako se narediš svoje bučno olje. Se pravi, iz česa nastane steklenica bučnega olja. Zdaj, kaj se tiče povezovanja in sodelovanja, tega je vedno več, ampak po mojem mnenju še nekako še vedno premalo. Se pravi, tako tudi že bilo prej povedano, moramo začeti pri sebi, vsak pri sebi. Se pravi, da bo prvo vprašanje, kje dobiti neko sestavino za nek izdelek ali za nek krožnik, ampak da bo ta sestavina pripotovala čim krajšo pot ali pa da bo vsaj iz naše države. In tukaj je potrebno predvsem veliko komunicirati, se zavedati in pač nekako to cepiti v navado, da se čim več uporabi, pač, oziroma ali pa vse uporabi, kar je lokalno, domače, slovensko in to lahko dosegamo v bistvu vsake panogi, vsake stvari le s tem, da se med sabo povezujemo, da se promoviramo, pogovarjamo in pač delamo iz tega tudi neko zgodbo. Ne? Ker konec koncev zgodba, tako smo že predali, tudi je zelo, zelo pomembna pri vsakem izdelku, pri vsake storitvi. Nekako večkrat danes smo že omenili ta Horeca sistem, pa dajmo bolj konkretno o tem, če se ga dotaknemo in vključevanje lokalne hrane van. S kakšnimi izzivi se pri tem nekako srečujejo gostinci, pa tudi kmetje, kakšni so predlogi za ukrepitev sodelovanja, pa najprej morda vi, gospod Kadiš? Mi se normalno vključujemo v ta sistem oskrbe. Sem že danes parkrat rekel, da imamo organizirano dobavo z veliko ekološke biopridelave in tako naprej. Je pa res to, kar zdaj poslušam, pa se razmišljam poleg, je res, ko mi ponudimo domačo hrano na mizo. Tudi temu je problem uskladiti ceno, ne? Ker tudi, ne samo pri nas, tudi vsi turisti, gostje, mislijo, da če je to nekje domače pridelano, da je pač nekako domače. Ne? Tako je gospa Mojca prej rekla, da je pač manj ovrednoteno. Ne? Je treba to izobraziti ljudi, da je domače pridelano, da je kontrolirano, da je pod našim slovenskim nadzorom, da je pod kontrolirano že seme, že proizvodna, že vse. In dejansko niso certifikati kopirani, izmišljeni, tako ne bi rekel kitajske ali pa kjerekoli druge države, da je pri nas res certificirana zgodba in temu primerno moramo mi tudi to živilo oceniti in ga dati tako dobro ocenjenega na tržišče. Ne? Tu mislim, da moramo še na tem malo več delati vsi skupaj, da bojo naši gosti ozaveščeni, da je domače pridelana hrana, najbrž tudi potrebuje več rok, več vsega, več kontrole, tako da je tudi bolj cenjena ta hrana. Ne? Tu vidim tak največji trenutni problem še zaenkrat, recimo res jugovzhodne, severovzhodne Slovenije, ne? Kaj se tega tiče. Tako da mi, bom rekel, z to skrbo, ker smo pač v teh letih tudi naredili določen izbor naših dobaviteljev, trenutno res nimamo problemov, res imamo, ne bi jih rad zaimenoval, oziroma rad bi jih imenoval, pa jih ne bom, ampak res imamo zelo dobre izkušnje z njimi. Ne? Tako da, glede same oskrbe, mi delamo res, trudimo se, da bomo procentno samo oskrbni, od mleka s salamo,
svojega vrta, da bomo imeli vse lokalno, vse domače, vse certificirano. Ne? Tudi na naših prireditvah, ki so ne vem, razno razna slavja in tak naprej, ponujamo to zgodbo prekmursko domače. Ne? In moram reči, da je dobro odzivna. Ne? In tudi ne samo odzivna, ki hoče na jedilniku imeti nekaj drugega. In tudi, ko to poskusijo, pa ko to predstavijo drugim, ne, je to dobro sprejeto. Tako da mislim, da res je to prava pot. No? Lokalno, kontrolirano, domače, ekološko, ne, pa to vse skupo oglaševano. Ne? Gospa Polak, morda vaše mnenje glede tega vključevanja lokalne hrane v Horeka sistem, kateri so največji izzivi tukaj? Ja, izzivi, ki jih sama, naprimer, močno zaznavam, so predvsem tem, da se nekako premalo sezonsko prilagajajo jedilniki. Naprimer, ravno zdaj se obadam z primerom iz Laškega, ko so me lokalni pridelovalci prosili, da jim pomagam kanaliti v bližnjo zdravilišče v bistvu njihove pridelke. Namreč imajo zelo velike količine predelane zelenjave, predvsem gomoljnic, sedaj zelene pa kolerabe in v gostinskem podjetju pa ne znajo to dejansko pripraviti na tak način, da bi to dosegalo neko ceno in da bi gosti bili zadovoljni in smo zdaj ravno naredili eno serijo receptov, kako dejansko kolerabo pa zeleno integrirati v penzionske obroke. In zato delamo že 2 tedna in so bili zelo, zelo, zelo dobri rezultati. In zato se mi tukaj zdi, da so dejansko izobraževalne ustanove, gostinske šole, turistične šole, lahko eno pomembno orodje, en pomemben mestnik med obema sferama. Namreč pogosto nam zmanjka ideje, pa ne samo to, zmanjka nam predvsem časa in energije gostincem, ne? In potem priti z eno tako rešitvijo je odločilno. In samo tako ne bojo potem ostali ti viški zelenjave podcenjeni, samo tako bo to dejansko tudi v kvalitetni obliki in v inovativni obliki prišlo pred našega gosta in kaj si lahko boljšega še želimo, ne, kot to, da dejansko gost okuša lokalno in sezonsko. Tako nekako počasi se bližamo koncu tega našega zanimivega pogovora. Pa na koncu vprašanje za vse enako vprašanje in sicer slovenska gastronomija in turizem, kje vidite ta segment turizma, na primer v letu 2025, pa najprej vi, gospod Podgoršek? Ja, hvala lepa, čisto na kratko. Nedvomno ga vidimo kot eno od pomembnih turističnih destinaciji, ne, gastronomski turizem v naslednjih letih. Menimo, da tudi zaradi korona krize še nekaj časa ne bomo imeli tako masovnega turizma, kot smo ga imeli recimo do letošnjega novega leta. In prepričan sem, da Slovenija bo uspela ujeti tudi ta veter v svoja jadra. Zato sem res optimist in se prav veselim razvoja zelenega gastronomskega turizma v naši Sloveniji. In naj osebno omenim, da se tudi veselim izkoriščanja bonov, ki jih imamo v slovenskem prostoru, ker tudi s tem bomo kar naenkrat prepoznali Slovenijo kot res lepo državo. Osebno s tem nimam držav, ker sem jo že kar prehodil po dolgom in počesem, ampak vendarle je res lepa država in se predlagam tudi našim današnjim gledalcem, da izkoristijo ta bon za to, da bodo izbrali neko destinacijo, ki jo do zdaj še niso nikoli videli in prepričan sem, da bodo pozitivno presenečeni. Najlepša hvala, gospod Kadiš. Jaz se smem iz tega, ko se strimam z dr. Pogačarjem, ker zdaj skozi te vaučerje Slovenci res poznavamo Slovenijo. Ne? In to je najboljša promocija v teh slabih časih, bi rekel. Drugač pa jaz, bom rekel, slovenski turizem ne vidim v poceni glamping na mestitvah. Ne? Jaz slovenski turizem 2025 vidim v nekih butičnih, bom rekel, dražjih, ampak tudi boljše ponujeni storitvi turizma, se pravi, od gastronomije lokalne do tudi mogoče iz
namestitev iz lokalnih materialov, ki se naredi lepa zgodba. Ne? Najlepša hvala, gospod Kocbek. Ja, do 2025 je še 5 let in jaz verjamem, da se bomo v 5 letih še marsikaj naučili, marsikaj oziroma se v bistvu ne bolj znali tudi ceniti in trend v zadnjih letih je bil, da smo šli vedno bolj navzgor, tako v ponudbi kot v sami, pač, samem obisku turistov in zdaj sicer situacija s COVID-om je to vse skupaj malo zaustavila, porušila, ampak verjamem, da bomo naslednjo leto že nekje v stalnih tirnicah in da bomo potem naslednjih 4 letih se v temu spet nadgrajevali in rasli in nekako se vsi moramo to tudi počasi pripravljati. Smo še precej neodkriti in jaz se prav veselim tega, da bomo lahko v Sloveniji gostili še več tako domačih kot predvsem seveda tujih turistov, ker predvsem od tujih turistov lahko na dolgi rok v bistvu živimo. Tako da jaz sem prepričan, da smo na dobri poti in da bomo še daleč prišli vsi skupaj. Tako celotna Slovenija, ne samo en del, ki je že danes malo bolj obiskani napredna, ampak tudi mi na vzhodni strani se bomo v tem času kar dobro razvili. Za konec, če vaše mnenje, gospa Polak? Ja, hvala. Jaz sem prepričana, da bo Slovenija postala top gastronomska regija Evrope, da bomo dejansko zamenjali današnjo Skandinavijo. Namreč Slovenija ima ravno pravo mešanico vsega, kar Evropa dobrega ponuja, torej od vplivov dunajske, mediteranske in pa ne smemo pozabiti balkanske kuhinje in vse te danosti moramo zelo, zelo, zelo objeti in biti ponosni na njih. Želim si pa, da bojo vsi deležniki, ki so vključeni v verigo, torej od vir do viric, leta 2025 ponosni in zadovoljni z plačilom in zadovoljni z svojo storitvijo, ker še takrat bo lahko dejansko tudi gost ponosen, ker bo za svojo storitvijo nekako podprl vse deležnike in to se mi zdi, da lahko največ, kar lahko dejansko en gastronomski gost za sabo pusti. Najlepša hvala, tako s tem smo prišli tudi nekako do konca tega našega pogovora. Jaz se vam vsem skupaj še enkrat najlepše zahvaljujem za vašo udeležbo, za vaša zanimiva mnenja, predloge. Gledalkam in gledalcem pa ob tej priložnosti hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič. Hvala vam in nasvidenje.